Včerajšnje dogajanje na bazenu, ko se je ponesrečil 6-letni otrok, katerega zdravstveno stanje je še vedno izjemno resno in se nahaja na zdravljenju na enoti intenzivne terapije UKC Maribor, so danes javnosti podrobneje predstavili predstavniki javnega zavoda Športni objekti Maribor. Voditelji so peljali otroke iz bazena na ploščad, na brisače, da se posušijo, in potem seveda so jih prešteli tako, kot jih morajo pri vsakem izhodu iz vode. V izjavah otroci bi naj bili takrat vsi na bazenu. Kasneje, kot je potem situacija pokazala, se je moral en od teh nekako voditeljem izmuzniti, in potem so, koliko se sledijo dogodki, je nekdo od otrok opazil nekoga v vodi in so začeli klicati na pomoč. V tistem trenutku po izjavah so tudi takoj pritekli reševalci iz vode in pa voditelji. Vmes so tudi prišli že v 3 minutah, moram reči, da je prišla reševalna služba mesta Maribor z zdravnico in potem so ga odpeljali v bolnišnico. Kako so razdeljeni otroci po voditeljih? Največ do 8 otrok lahko ima en voditelj. Ta voditelj jih je imel v tistem trenutku 6, skupina je štela 27 otrok, imeli smo 4 voditelje. Sicer pa je zgodovina kopališča Pristan glede hujših nezgod zelo pozitivna. Pred 20 leti se bi naj, koliko je bilo poznano, koliko smo pogledali, zgodil en taki neljubi dogodek z vojakom takratne jugoslovanske armade in pa potem ena nekako 12 let nazaj, ko bi naj nekdo doživel infarkt v bazenu. In koliko otrok se je doslej naučilo plavati? Te tečaje že izvajajo približno v Pristanu nekako cirka 20 let. Letno v generaciji približno 800-900 otrok in nekako v statistiki smo v zadnjih teh letih 20 nekako spravili skozi naše bazene okrog 16 000 otrok. Naši tako voditelji kot reševalci so po našem mnenju odreagirali profesionalno, nudili tudi tisto pravilno in dobro pomoč. Po zdajšnjih informacijah je šlo res, da ne rečem, za nesrečni slučaj, ki jaz samo upamo, da bo imel srečni in dober konec za fanta in za nas.